Lep pozdrav. Danes smo že toliko navdihujočih predavanj slišali besed modrosti, da se sprašujem, kaj sploh lahko dodam. Bom pač poskusil iz svoje osebne izkušnje nekako osvetliti tole relacijo med znanjem in modrostjo. Namreč v zgodnih letih študentskih in potem kot mladi raziskovalec, asistent, doktor znanosti računalniških, sem bil vernik znanja, vernik znanosti. To je trajalo dobrih 10 let, ko sem pač spoznal, da je znanje pravzaprav omejeno, da je znanost omejena. In potem sem iskal naprej. Nekje 5 let sem bil v enem takem razburkanem obdobju, ko pravzaprav nisem vedel, kako zdaj preseči to mejo znanosti, oziroma ali znanost res ima mejo, ali jo samo čutim kot tako. No in potem sem prišel do modrosti. In zdaj, ker sem pač znanstveni tip, moj razum želi biti pomirjen, hočem imeti stvari popredačkane, bom pač te predačke malo vam poskušal razjasniti, do katerih sem jaz prišel in sem se z njimi tudi pomiril. To relacijo bi nakratko lahko opisal s tole enačbo, jaz imam rad enačbe pa predačke. Torej, znanje in modrost, to je isto kot znanost in duhovnost, to je isto kot objektivnost in subjektivnost in to je zopet isto kot racionalno in resnično. S tem sem pravzaprav povedal, vse seveda bom šel po vrsti, no pa k temu bom dodal še neki razum in srce, to smo danes večkrat slišali. In to je bistvo te relacije med znanjem in modrostjo in to je bistvo te meje, dokamor znano seže in preko te meje pravzaprav ne more iti. In tukaj je nujna potem sprostiti ta razum in dopustiti modrosti, da se nas dotakne. Torej, najprej bom govoril o omejenosti znanosti, potem pa malo bolj popredalsko to relacijo med znanostjo in duhovnostjo. Kolikor mi bo čas dopuščal, se bom posvetil dvojno slepim poskusom v medicini, ki so lepa ilustracija tega, kakšne meje ima znanost. In to tudi najlažje začutimo, kajti pač z medicino se prej vse srečamo, ko imamo pač zdravstvene težave in takrat pravzaprav lahko zelo dobro začutimo meje te današnje znanstvene medicine. Torej, jaz sem bil vernik znanosti in pri svojih študentih na fakulteti za računalništvo dejansko opažam to vero, to zaverovarnost, to občudovanje tehnologije. Danes smo enega slišali, da ga navdihuje tehnologija v pozitivnem smislu sveda. Ko sem bil študent, še ni bilo večine teh tehnologij, imeli smo računalnike, dokaj primitivne, v primerjavi z današnjimi računalniki so bili res zelo, zelo primitivni, pa kljub temu sem bil vernik, navdušen nad to tehnologijo, takrat še nismo imeli interneta, nismo imeli mobilne telefonije, nismo mogli v vsakem trenutku vedeti, kje točno se nahajam s pomočjo GPS-a in podobno. In mladina danes se navdihuje, se navdušuje nad to tehnologijo in je v nekem smislu zaslepljena. In ima občutek, da znanost zmore prav vse. No, sčasoma sem videl, da znanost pravzaprav res ne more vsega, pa ne samo to. Bil sem zelo razočaran nad to znanstveno srenjo, ki sem jo pač vse bolj in bolj spoznaval. Opazil sem, da imajo popolnoma vsi človeške slabosti, tako kot neznanstveniki. So ljubosumni, so požrešni,
so željni nekih odlikovanj, nekih priznanj in so željni denarja, zelo. Znanstveniki, akademiki, za katere sem mislil, ja, to pa je tist vrhunec človeštva, oni bi nekako morali simbolizirati to, kar so dobri ljudje. Nažalost je slika precej slaba. Mogoče še bistveno slabša, kot če bi šel na vas med tako rečem, običajne ljudi. Danes seveda je znanost biznis in nažalost je vse bolj in bolj biznis orientiran v profitni sistem. Nažalost je danes tako, da kapital diktira, kaj in kako se bo raziskovalo in s kakšnim namenom, pač da se poveča profit. Dejstvo je, da približno tretjina znanstvenikov na svetu na tak ali drugačen način služi vojni industriji. Žalostno dejstvo. In to so znanstveniki, to so doktori znanosti, to so profesori, akademiki. In seveda, poleg vojske imamo še druge lobije, ki jim služijo in ki diktirajo, kaj ne se raziskuje, kako ne se raziskuje in celo, kakšne rezultate morajo pokazati. Znanost je dejansko lažno božanstvo. Torej, kot verniki seveda mislimo, vsaj na začetku svoje znanstvene kariere, da je znanost vse mogočna. Božanstvo. No, danes smo že večkrat slišali, da temu ni tako. Znanstveniki dejansko ničesar ne dokazujejo, le preverjajo. In vse, kar dobimo, so le približki in tisto, kar danes velja, je jutri lahko preseženo celo škodljivo. Tisto, kar so nas pred 10 leti učili, kaj je dobro za nas, je danes dokazano škodljivo. In čez 10 bo lahko popolnoma drugačno, kot nam danes trdijo, da to je pa dobro. Kot je Urban že povedal, univerzum je enostavno preveč zapleten. To je tako kompleksen proces, da mu naš razum niti blizu ne pride. Kaj pomeni znanstveno? Znanstveno pomeni samo to, da je pri razlavi nekega pojava bil uporabljen določen pristop. Samo to in nič več. Določen pristop. Če bi uporabil nek drug pristop, bi lahko dobil popolnoma drugačno razlago. Torej, kaj je znanost na kratko predalčkih? Ne? Znanost modelira razlaga empirične podatke, to so merljivi podatki. In pazite, to ni realnost. Ne? Znanost nikoli ne bo mogla modelirati realnost. Samo neke poglede, neke projekcije, neke pravzaprav skromne izseke od te realnosti. Torej dobimo na ta način teorije, ki opisujejo te meritve in seveda zahteva je taka, da so to ponovljivi, zanesljivi, objektivni pokazatelji. Ponovljivost pač pomeni to, da res dejansko se lahko sredotočimo samo na nek zelo ozek pogled na realnost. Zato, da lahko to potem tudi ponovimo. Če bi modelirali realnost se ne more ponoviti. Vsak trenutek je drugačen. Pred eno sekundo je popolnoma drugačna situacija, drugačna realnost, drugačno stanje tega univerzuma. In to se nikoli več ne bo ponovilo. In znanost seveda uporablja statistiko, kar pomeni, da dokazov v naravoslovnih znanostih ni. Dokazi obstajajo samo v matematiki. V vseh ostalih znanostih imamo samo statistično preverjanje, torej neke približke. No in ta glavna zahteva današnje znanosti je ta, da tisti, ki definira in načrtuje eksperiment, da njegovi nameni morajo biti izključeni iz tega poskusa.
To je iluzija, na kateri je današnja znanost grajena. Iluzija. Ti dejansko namena znanstvenika se pravzaprav iz poskusa nikakor ne da izključiti. Je protislovno, samo po sebi, takoj, na začetku. In še dodatna omejitev, ki pa je ključna omejitev znanosti, subjektivne izkušnje so nedosegljive za znanost. So nemerljive, so neopisljive in zaradi tega nezanimive za znanost, ker pač niso dosegljive. Ampak ne, ob tem znanstveniki naredijo še predpostavko, ker so pač nemerljive in nezanimive, so tudi nepomembne. No, to je pa zelo, zelo hud sklep, ki seveda nekako ne drži. No, jaz sem bil, kot rečeno, vernik znanosti in ko sem se potem začel srečevati s pojavi, ki jih nisem mogel doumeti, razumeti, popredačkati, sem bil zelo nemiren. To moje obdobje je trajalo več let, dokler si pravzaprav matematično nisem razložil zadeve. Hočem imeti popredačkane, a ne, in hočem razumeti zadeve. No in matematika mi je tukaj seveda pomagala. Namreč, ta teorija izračunljivosti izhaja iz računalništva, podkovan nekaj tudi v matematiki, pravi naslednje. Formalizmi, ki jih uporablja znanost, to so pač algoritmi, funkcije, gramatike, logični izrazi, vsi ti formalizmi, to so tudi edini formalizmi, ki jih znanost lahko uporablja, so omejeni. In te meje so matematično dokazane že več kot 60 let. Dokazane, to so matematična dejstva. Ta dejstva nam govori o tem, kaj znanost, kaj te formalizmi, kaj te algoritmi, te funkcije, te formule lahko opišejo in vse ostalo je neopisljivo, neizračunljivo. No in kaj je tisto, kar lahko razum doseže, znanost, kaj lahko doseže? Izkaže se, da je to, pač zdaj matematično, ne, gledano, racionalni ali diskretni svet. Že sama beseda, povem, matematiki so zelo dobro izbrali te besede. Racionalni svet. Racio pomeni razum. Racio pomeni razmerje. Naš razum vedno dela tako, da primerja dve stvari. Racio. Racionalno pomeni razumsko, si razložiš zadeve, tako da jih primerjaš med seboj. Racionalni svet ustreza racionalnim številom. Če se spomnite iz srednje šole, racionalna števila, to so ulomki. Ne? Ulomek je razmerje dveh števil, to je racio, razmerje. Kaj pa je ostalo? Oziroma, ali obstaja še ostalo? No, v matematiki pravimo temu realni svet oziroma realna števila. Kot so že matematiki izbrali tudi samo besedo. Realnost, realna števila. Kaj pa so realna števila? Realna števila so racionalna števila plus iracionalna števila. Iracionalna, razumu nedosegljiva. No in zdaj pač še malo težji del razmisleka. Ne v smislu matematike, ampak tako, da dojavamo zadeve. Iracionalnih števil je mnogo, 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 mnogo več kot racionalnih. Tako zelo mnogo, da lahko rečemo, da je racionalnih zanemarljivo manj. Drugim besedami, realnost je tako zelo bogata, tako, tako, tako hudo zelo bogata, da racio lahko doseže en majhen, majhen, lahko bi rekel, zanemarljiv delček realnosti. No, ko sem si to matematično razložil, sem pač postal pomirjen. Zdaj pa vem, da čudež
Ni nič hudega, čudež je pač nekaj, kar moj razum pač ne zna po predačkah razložiti, ni pa nemogoč. Matematika mi to zelo lepo pokaže. Je pač iracionalno. Lahko ga pa spremem, pa ne samo to, lahko ga tudi začutim, se ga zavem. No, tukaj pa pride seveda subjektivnost, subjektivna izkušnja. Potem sem iskal naprej. Torej, znanost je omejena. Kaj je lahko zdaj nekaj, kar preseže to mejo? Torej, ali obstaja nekaj, kar lahko preseže mejo? No in s časoma sem prišel do modrosti in ker modrost ni tako zelo opredeljiva, ne da se jo definirati, ne da se jo zapisati, sem jo moral pač začutiti na nek način. To iskanje modrosti je trajalo 5 let. S pomočjo žene Irene sva v tem tudi napisala knjigo Učitelji modrosti. Seveda knjiga ne more opisati modrosti. Lahko pa na nek način, ker pač želim imeti te predalčke, vsaj na nek način nakaže, kaj modrost je, oziroma na kakšen način bi jo eventuelno lahko dosegli. Torej, kaj zdaj lahko moj razum pove o modrosti, ki je pravzaprav razumu nedosegljiva. Torej, modrost je pridobljena z neposredno izkušnjo, za razliko od znanosti, ki vedno uporablja posredno izkušnjo. Znanost vedno uporablja merilno napravo, vedno uporablja neko formulo, nek algoritem, neko funkcijo, ki se lahko zapiše in to je seveda posredna izkušnja. To ni moja izkušnja. To je izkušnja, ki je zapisana, nekdo drug jo je prišel do nje, jo zapisal in potem, ko se o tem učim v šoli, ji verjamem. Sem vernik. Znanost je vera, pravzaprav, če gledamo dobesedno. Jaz verjamem, ti to ni moja izkušnja. Jaz verjamem, jaz ne vem, jaz verjamem. To je znanje. No, modrost gre preko tega in je neopisljiva, zato je razumu nedosegljiva in je že tako prav, da jo mora vsak sam doseči. Pri tem so modreci kaže poti. Znanje ni popolnoma dejansko, nam lahko pomaga tudi pri iskanju modrosti, ampak samo v neke meri. S časoma pa postane ovira, kot je bila ovira tudi meni, dokler se nisem stvari razjasnil in jih imel popredalčko. No, različne vere, ne, so samo različne poti k modrosti. In skozi to 5-letno meditacijo, ko je ta knjiga nastajala, sem si seveda to modrost malo popredalčkal, tako da sem opisal v knjigi in v uvodnem delu tudi stične točke učiteljev modrosti in na ta način nekak sebi potrdil to, da dejansko vsi učitelji modrosti govorijo eno in isto. No, danes ne bom o teh točkah govoril, ampak bom poskušal še malo popredalčka to relacijo med znanostjo in duhovnostjo. No, te predalčki so zdaj tako, to je samo četrtina tabele, da vas ne bi preveč zamoril, če kdo želi celo tabelo, jo lahko najde v mojih člankih, na moji spletni strani, tudi v knjigi je kot dodatek tole dodano. Torej, na eni strani imamo znanstvenike, rezultat njihovega dela je znanje. Na drugi strani so mistiki, ki iščejo modrost. Pri tem znanstveniki uporabljajo razum, mistiki notranji čut ali srce, kot smo danes večkrat slišali. Znanost zahteva, ne, da so stvari merljive, opisljive, da so objektivne. Na drugi strani so seveda stvari nemerljive in neopisljive, so subjektivne. Gre za
neposredno izkušnjo. Kot rečeno, pri znanosti je izkušnja vedno posredna. Na levi strani imamo logični, racionalni um, na desni intuitivni um, katerega dela seveda se ne da opisati. Samo čutimo ga lahko. Lahko smo ta intuitivni um. Lahko smo ta realnost. Jo doživljamo. Medtem ko pri znanosti imamo pač približek realnosti. Imamo teorijo. Praksa je predvsej bolj bogata. Vedno. Na vseh področjih, ne samo v tem kontekstu znanost, duhovnost. V vseh tehnologijah je tako, ko se razvija tehnologija, teorija pove tako pa tako, inženjer pride pa ne pozna dobro teorije, pa se loti zadeve, za katero teorija pravi, da je nemogoča, malo poskuša, malo popravlja in morata. In je naredil nemogoče. Zakaj? Ker ni dobro poznal teorije. Zakaj? Ker je praksa mnogo, mnogo bogatejša, kot bo kadarkoli, kakršnakoli teorija. To je matematično dejstvo. Praksa bo vedno bogatejša. Mnogo bogatejša. Torej, na tej strani imamo racionalni svet, na drugi strani iracionalni svet. No, zdaj pa imam še 5 minut, da poskušam večkrat zadevo prizemljiti, vsaj v, na eno področje, tako da to malo začutimo. No, in to področje je gotovo medicinska znanost. Kakšna je ta medicinska, današnja medicinska znanost, ki zahteva to objektivnost? Ne? Torej, koncepti temeljni so objektivnost, redukcionizem in pa mehanični determinizem. No, to tabelico sem si sposodil od profesorja Vuka Stamboloviča lani v septembra na konferenciji o kvantni medicini v Beogradu sem ga spoznal in me je razsvetljivo ne, z nekaterimi pogledi, tako da bom to podelil na hitrico še z vami. Da ne bomo vsega zdaj gledali, mogoče sam na tej strani tehnologija in pacient. Zaradi objektivnosti je pacient izpraznen. Oropanje samorefleksije in subjektivnosti in zaradi tega je pacient samo objekt, stvar manipulacije. Popolnoma podrejen, odvisen od zdravnika in seveda pasiven. Zdravljenje je zaradi tega usmerjeno na posamezne organe in tkive, pač zaradi principa redukcionizma. In pacient je identificiran z diagnozo. Pacient ni kompleksna osebnost, duša, neponovljiv, ampak je diagnoza. Je množica nekih simptomov in diagnoza. In zdravnik se obrača na pacienta za to diagnozo in pa s tistim statističnim znanjem, ki so ga naučili v na medicinski fakulteti pač poskuša pomagati temu pacijentu. Osnovni princip zdravljenja je zamenjava in vse, kar lahko pomaga pri zdravljenju, je sama tehnologija. Pacijent nič. Vprašate zdravnika, ja kaj pa jaz lahko naredim? Nič. Tipično. Tipičen odgovor, ki sem ga že neštetokrat slišal, ne samo od zdravnikov, ampak od pacijentov, ki so pač mi povedali svojo zgodbo, svojo izkušnjo z zdravnikom. No, še malo naprej, nimam časa za vse podrobnosti. Dvojno slepi poskus je temelj medicinske znanosti danes. Skupino pacijentov naključno razbijemo na 2 podskupini, skupini se zdravita z različnima metodama, niti pacijenti, niti tisti, ki zdravijo, ne vedo, v kateri skupini so kateri pacijenti. In potem se pač naredi statistična analiza, ki potrdi ali ovrže hipotezo, da je neko zdravljenje boljše od recimo placeba ali pa nekega drugega zdravljenja. V tem scenariju je pacijent a priori objekt manipulacije. Torej, spet oropan človeških lastnosti in sposobnosti. Pri tem nima svobode odločenja.
Izvajalec poskusa je pa edini, ki lahko manipulira. On je legitimni manipulator, pacijent je pasiven, odvisen od te manipulacije. In izbrano zdravljenje je edini vpliv, ki lahko spremeni stanje. Vnaprej je tako definirano. In na koncu pač gledamo povprečne vrednosti, dejansko je rezultat poskusa ni za posameznega pacijenta, on ima pa tako specifiko, ne, gre za povprečno statistično znanje. Torej, subjektivnost je zanemarjena kot nezanesljiva, nepomembna. Zaradi tega, ta dvojno slepi poskus, to je mene dosti časa begal in mi je Vuk Stambolovič, ki se več kot 20 let ukvarja s to relacijo, on je zdravnik po licu, profesor na univerzi, mi je razjasnil pravzaprav to relacijo, da dvojno slepi poskus je v nasprotju z alternativno medicino in zato je neprimeren za preučevanje alternativne medicine. Torej, če bi zares v medicino vključili to, ta celostni pogled na človeka, bi dobili seveda popolnoma drugačno sliko in to Vuk Stambolovič temu reče, potem medicina postmoderne. Tista prejšnja je bila medicina moderne, postmoderne pa potem, ko bomo priznali to, da je človek edinstveno bitje. Torej, koncepti so zdaj objektivno in subjektivno, se priznava holizem namesto redukcionizma in namesto mehaničnega determinizma je dodana osebna odgovornost vsakega posameznika za svoje zdravje. Torej, osebna odgovornost pacijenta. Zaradi koncepta subjektivnosti je seveda terapija na globjem nivoju, zaradi holizma je zdravljenje usmerjeno sedaj ne na posamezne organe, ampak na celoto in na spodbujanje samo zdravljenja kot bistveni element celotnega zdravljenja. Pri tem je pacijent enakopraven, je aktiven, je edinstven, neponovljiv in je soustvarjalec svojega zdravja. Torej, obstaja ta meja med znanjem in modrostjo, med znanostjo in duhovnostjo in očitno je nujna harmonija teh dveh polov. Harmonija srca in razuma. Kot je Einstein lepo povedal, Einstein, ki je simbol današnje znanosti, pa nam v šolah nič ne povedal pravzaprav, da je on bil zelo, zelo duhoven človek. Znanost brez vere je hroma in vera brez znanosti je slepa. In Dalaj Lama, ki je bil v Ljubljani, je rekel, potrebujemo izobrazbo in čut moralne etike. To dvoje mora iti skupaj. Na moji spletni strani lahko dobite članke tako moje, ki govorijo o relaciji med znanostjo in duhovnostjo, kot tudi dva članka od Vuka Stamboloviča, ki se meni zdita izredno pomembna in bi bilo fajn, da se malo razširita tudi po Sloveniji. Eden je v slovenščini, eden je pa v srbščini. Hvala. Pravi, harmonija srca in razuma je rdeča nit predavanja modrosti. Meni se zdi res najverjetno, kako ste se kot znanstvenik potopili v ta ogromen svet racionalnosti in subjektivnosti in ga šli dejansko predalčkati. In bi vas vprašal, kaj je bilo, kaj je postalo s tem dostopno in kaj je vaša beseda navdiha, ki je verjetno morda prišla iz tega projekta ven? Več kot očitno, ne, beseda, ki mene navdihuje, je modrost. So blestave. To je bil hej. Kaj me je spodbudilo? Osebna izkušnja. Torej, osebna izkušnja se mi zdi ključna
pri tem prehodu od znanja k nečemu, kar presega to znanje. To tudi ponavljam vsako leto svojim študentom, ki me včasih malo čudno gledajo, kakšno tako filozofsko rečem. In pravim pač, seveda, ne, meni lahko samo verjamete, vedeli boste pa takrat, ko boste imeli pa svojo osebno izkušnjo. In moje izkušnje študenti so take, da nekje polovica jih je navdušenih, ne, nad temi malo neznanstvenimi idejami. Približno četrtina je takih, ki pač ignorirajo, in približno četrtina je pa jeznih. Kako si drzne nekaj tazga sploh govoriti na fakulteti? Ti študent je ti, a ne? Gospod Igor, najlepša hvala. Morda kakšno vprašanje iz občinstva za gospoda Igore? Ok. Potem vas bom pa jaz še nekaj vprašala. Aha, je vprašanje. Ok, mikrofon potuje skozi velik subjektivni prostor dvorane. Alberta Einsteina ste omenili, Nikole Tesle niste, ker ste se ona dva dobila. Nikola Tesla je bil tudi altruist, ne? In ker ste se ona dva dobila, ste se razšla. Kaj mislite o Nikoli Tesli? No, Nikola Tesla je bil tudi velik mojster, tudi velik znanstvenik, mogoče pa še večji duhovnež, ki je imel pač tako zelo razvito intuicijo, ta notranji čut, da je dosegal znanja o tehnologijah, ki so pravzaprav seveda bi lahko bile zelo koristne, ne, našemu človeštvu, vendar nismo zreli za te tehnologije. Že te tehnologije, ki jih imamo danes, ne, torej mobilni telefoni, internet, računalniki, so nekje na meji tega, kar je naša zavest sposobna in, kako bi rekel temu, sposobna obvladovati te mere, da se ne zlorabijo preveč. In ko bo naša zavest nekoliko, upam, se dvignila, bomo popravljeni še na kakšne boljše tehnologije, naprednejše. In seveda, bolj kot je napredna tehnologija, večja je odgovornost tistih, ki jo upravljajo in ki jo uporabljajo. Jaz recimo sem srečal nekaj takih tehnologij, ki bi lahko danes že rešili problem, recimo, energije na tem planetu. Žal, nismo zreli za to tehnologijo. No, še z moje strani vprašanje. Se vam zdi, da je naša zrelost okmek kot človeštva, kot civilizacije, tudi tista meja, da znanost ne naredi koraka naprej? Pa bom rekla, vprašanje za vas, kam bo šla znanost v prihodnje? Smer znanosti, po moje, je odvisna od stopnje zavesti ljudi. Jaz verjamem, da je to čist naravni zakon, ali božji zakon, kakorkoli temu rečemo, ki nas varuje pred tem, da ne bi spoznali preveč, da ne bi uničili ta planet, saj ne prezgodaj. Kam bo šla smer znanosti, je odvisna od naše zavesti. Tehnologija danes je že zrela, danes smo to večkrat slišali, zato da bi lahko vsi ljudje na tem svetu lepo živeli. Brez pomankanja, brez lakote, brez vseh teh vojn in nesmiselnih prilaščanj si. To je moje in jaz sem bogat, ti si pa reven in te bom izkoriščal. Tehnologija je zrela, samo mi nismo zreli. In zdaj, če potegnem še malo modrosti, prav je, da je tako. Kar je, je prav, da je. In je dobro, da je. Vsako slabo je hkrati tudi dobro, kaj ti slabo vedno potem rodi dobro. In Urban je omenil, da mogoče pa danes le en tak
tako obdobje, ko se bo kaj bistvenega spremenil. No, mogoče bi dodal k temu še eno modrost. Ko razmišljamo o časih, kot je današnji, se dobro spomniti, da so vedno bili časi, kot je današnji. Hvala.